Seveda, najprej gremo v pretekularizacijo cest, kar je nujno potrebno, umeščanje v prostor, druga dovoljenja in potem je to projekt DRSI-ja. V enakem primeru bi morali financirati tudi severno obvoznico, s tem, da bi financirali mnogo več. Vse študije kažejo na to, da bo predor v bistvu cenejši, pravi domlinski, kot pa bi bila severna obvoznica. Jaz mislim, da to so pametni projekti, mesto lahko s tem projektom še dodatno zaživi, središče mesta. Zaradi tega smo tudi na ministrstvu za infrastrukturo v polnosti podprli. Mi smo videli ideje, mi smo videli že lansko leto, kako je to projekt zarisen, ukvarjajo se resni arhitekti s tem, je zaupanja vreden ta projekt. Torej, Maribor se bo s tem projektom dodatno lahko razvil in zato na ministrstvu za infrastrukturo ta projekt financira in tudi podpira.